20 za 20 je dokumentarno glasbeni DVD, ki ga je Soršak posnel z 20 slovenskimi skupinami, da bi z njim zbiral donacije za nakup inštrumentov. Cilj je bil opremiti 10 šol, a je Sevniška že 44. Projekt 20 za 20 se je razvijal in dobival vse večjo podporo, tako da iz 10 bo ratalo 100. Sevniško šolo je k prijavi spodbudil eden od staršev, Tadej Košmrl, tudi sam poklicno v glasbenih vodah, ko je na prireditvi poslušal šolski ansambel. Šola ima izposojene inštrumente od njih in je rekel, ali bi se vi mal povezali z Markom Soršakom Sokijem in vam pomaga pri teh stvarih. Tako da smo takrat skupaj z učiteljico glasbe, z gospo Natašo Vidic, izpolnili prijavnico. Šola pa dobi nove bobne s činelami, električno kitaro, elektroakustično kitaro in ojačevalec. En prispevek in zahvala gre tudi Tadeju Košmrlu, ki je tudi doniral eno glasbilo. Vendar pri oceni, katero šolo bo obdaroval, obstoj šolskega ansambla ni odločilnega pomena, je povedal glasbenik. Tudi ne štejejo, v bistvu, da je odločitev za šolo, ki ima manj sredstev, ki je mogoče slabše pozicionirana, ampak gre za tisto vnemo učitelja, ki želi svojim otrokom najboljše, to v bistvu najbolj vedno prevaga, ker veliko šol nima bendov, ampak ravno za ta projekt je tu zato, da jim to mogoče. Projekt podpira mnogo posameznikov, društev, kulturnikov, športnikov pa tudi nekaj podjetij. Za Sevniško šolo so na prireditvah zbirali denar tudi v študentskem klubu Sevnica. V povprečju dobi šola inštrumente v vrednosti 1000 evrov. Do konca šolskega leta bo obdaroval 50 šol. Septembrom bo projekt nadaljeval, je povedal Soršak.